Quoi, quoi, l'auto. Queste sono schimoi. Oh, quelli puoi. Upando se uredo. Dons mi ne pobegant. Dons mi ne pobegant, ker boš na koncu zvedel par zanimivih stvari. Ok, danes pa neki o normalnih ljudeh in malo manj normalnih ljudeh, ki pa na koncu sodelujejo. Marsikaj v življenju, ne? Danes bom s kartami probal pokazati, kakšna je razlika med normalnim pa prefuknjenim človekom. Zdaj, vsi vemo, da ene manjše razlike so, a ne? Ampak jaz bom to probal narediti s kartami plus na malo manj invaziven način. Pa tudi nekaj zelo podobnega se mi je dejansko enkrat zgodilo. Dajmo začeti z normalnim. Normalen človek ponavadi karte meša nekako tako. Vse karte so prav obrnjene, nobenih izpadov, nobenih pizdarij. Pa dajmo normalnega pustiti klele za enkrat. Medtem ko prafuknjenec pa mogoče da dela nekaj tazga. En model je enkrat res meni to naredil in jaz gledam, pa dobri model, si normalen. Ne. Ok, makes sense. In jaz gledam, in dober je človek, in kaj ne, jaz zdaj delam s tem, če mi lahko poveš, prosim. Je rekel, Znajdse. in jaz, ko je pa človek božji, če je vse razfuken. Potem sem se pa hvala Bogu spomnil na eno oddajo, ki sem jo gledal enkrat na Discoveryju, kjer so rekli, da lahko samo ena celica odloča o tem, ali si ti normalen ali prefuknjen. Sem rekel, da probam. Če vzamem eno celico od prefuknjenega, pa jo dam k normalnemu, pol je zdaj prefuknjen. Ampak po tej logiki mora biti pa ta zdaj normalen. Zdravo. Prva stvar, če še kdo ne ve, danes ob 8 je Ljubljana Magic Show na naši Facebook strani. Bom pustil link od spodaj in res, res bomo veseli, če prideš. Sploh pa mislim, da bi res lahko prišel, glede na to, da nimaš prav daleč, ker greš do kavča. Druga stvar, doma si. Tretja stvar, najbrž imaš čas. Četrta stvar, vstopnina je samo to, kar moraš ženi, da ti pusti, da gledaš. Tako da, odvisen od babe, kakšno si izbral, ne? Najboljš tam imaš tako, ki tudi hoče gledati. I'm having a stroke. Druga stvar je pa ta, da sem ta teden presegel 100 subscriberjev. Najprej najlepša hvala vsem, res, res hvala. In ob tej priložnosti sem se odločil, da nekomu od vas nekaj podarim. In sicer tole. Star Wars karte, light side, čist hud deck, B-roll time. Res, res hude karte, tudi zato sem se odločil, zato ker že ta prvič, ko sem jih objavil, sta mi dva kolega pisala, kje sem to dobil, da bi jih rada imela. In sem rekel, da zdaj to nekomu od vas podarim in so take karte zanimive tudi za nekoga, ki ni magijoničar. Giveaway bo na Instagramu, ker ima YouTube full take idiotske pogoje. Od spodaj je link do mojega Instagram profila, kjer boš najdel post z vsemi pravili in pogoji. Trajal bo en teden in v naslednjem videu, naslednji petek, izžrebam in objavim oziroma izžrebam in pokažem nagrajenca, najbrž. To je pa basically to. Še enkrat najlepša hvala vsem. Ostanite zdravi, ostanite doma, če se ne da. Danes je pa rima. What? Rima od moje glave, friend. Lahko ustanovil bi band. What? Skova, ti slišiš to? Skova, ti slišiš to, model?
najlepša hvala, ker ste bili z mano. Se vidimo naslednji petek, kjer bo nekdo od vas dobil tole. Najlepša hvala, lepo se imenite, se vidimo. Hajde. Se ga nafukamo.